Papež Frančišek je 16. marca popovdne obiskal župnijo v rimskem naselju, ki se nahaja približno 20 km severovzhodno od prestolnice. Sledila je vrsta srečanj z bolniki in invalidi, otroci in mladimi, družinami in neokatehumeni. Papež je spovedal tudi nekaj vernikov. 20 minut pred 18. uro se je v župnijski cerkvi, posvečeni Mariji molitve, začela sveta maša. Pri homiliji je izpostavil dve gospodove milosti, za kateri moramo prositi, milost poslušanja in milost očiščanja oči. Milost, da poslušamo Jezusa, je pomembna, saj tako hranimo svojo vero z Božjo besedo. To je namreč kristijanova naloga, h kateri nas je spodbudil tudi evangelij. To je moj ljubljeni sin, njega poslušajte. Prva kristijanova naloga je poslušati Božjo besedo, poslušati Jezusa, kajti on nam govori in nas rešuje svojo besedo, krepi in utrjuje nam vero, je zatrdil papež Frančišek. Druga milost, za katero prosimo Gospoda, pa je po njegovih besedah milost očiščenja oči, oči našega duha, da bi jih pripravili za večno življenje. Povabljeni smo poslušati Jezusa, ki nas svojim spremenjenjem vabi, da ga gledamo. Gledanje Jezusa očiščuje naše oči in jih pripravlja za večno življenje, za vpogled v nebesa, je dejal papež Frančišek. Morda so naše oči nekoliko bolne, kajti vidimo mnogo stvari, ki ne prihajajo od Jezusa, ali pa so mu celo nasprotne, svetne stvari, ki škodujejo luči duše. Tako ta luč počasi ugaša in ne, da bi sploh vedeli, končamo v notranji temi, duhovni temi, temi vere, je dejal papež Frančišek, ki se je pred mašo srečal z otroki in mladimi, ki se v župniji pripravljajo na sprejem zakramentov prvega svetega obhajila in birme. Zastavili so mu nekaj vprašanj, papež pa je med odgovarjanjem naredil dva poudarka. Prositi svetega duha, da se ne bi nikoli sramovali in da nas nikoli ne bi bilo strah.